Mineva 10 let od sprejema Mednarodne konvencije Organizacije združenih narodov o pravicah invalidov. Vsem skupinam invalidov je prinesla številne pozitivne premike, tako na zakonodajni ravni kot v vsakdanjem življenju. Kljub konvenciji se evropske države še vedno precej razlikujejo po obsegu pravic, ki so jih deležne osebe z okvaro sluha. Na Jadranski konferenci gluhih, ki je potekala od 14. do 16. septembra v Ljubljani, so predstavniki nacionalnih zvez gluhih predstavili, kako so pravice urejene v njihovih državah. Da se pojavljajo neke nove novosti in ves čas moramo slediti in opozarjati, delati na tem, nikoli ni končano. Po mnenju Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije je nacionalna zakonodaja sicer dobra, vendar se v praksi še vedno najbolj zatika pri uveljavljanju pravice gluhih do tolmača v visokošolskem izobraževalnem procesu. In to navkljub leta 2002 sprejetemu zakonu o uporabi slovenskega znakovnega jezika in lanskoletni razsodbi Vrhovnega sodišča. Ta najvišja sodna instanca v državi je namreč odločila, da so vse fakultete, izvajalke nacionalnega izobraževalnega sistema, dolžne gluhim študentom na podlagi individualnega načrta omogočiti zanj sprejemljiv način sporazumevanja, bodi si s tolmačem za slovenski znakovni jezik, bodi si na drug študentu sprejemljiv način. Sredstva za tolmače pa morajo študentom zagotavljati visokošolski zavodi. Precedenčni primer Slovenske zveze gluhih v tožbi proti fakulteti je vsekakor dobro izhodišče za druge nacionalne zveze v državah, kjer še nimajo ustrezno rešenega vprašanja dostopnosti izobraževanja v znakovnem jeziku za gluhe. Cena avtomobila, če bi bila več kot 20 tisoč evrov, to ne velja. Se pravi, brez davka. Zdaj pa bomo govorili največ o madžarskem temeljnem aktu, zakonu. To je, da je vlada, madžarska vlada. Največ zanimanja je požela razprava o priznanju 100-odstotne telesne okvare in s tem pravica do dodatka za pomoč in nego, do katerega so z novim zakonom o socialnem varstvu upravičeni gluhi na Hrvaškem. Amen. Ako dobijemo 100% telesne osjećajne, onda imamo više prava na povećice. Na primjer, besplatno lečenje.
Usluga je električka usluga. Prije, sada moramo plaćati 70 kuna mjesečno. Mjesečno. Dok invalidi koji imaju 100% ništa ne plaćaju. Tako da, ako imamo 100% sredstva osjećanja, možemo računati olakšica o plaćanju doprinosa, poreza ili slično. Po neki stati automobila, pa čak i parkiranje i prolaz autoputu bez plaćanja. Po uradno dostopnih podatkih so gluhi in gluhoslepi na Hrvaškem upravičeni do izplačila 350 kun mesečno oziroma okoli 50 evrov dodatka za pomoč in postrežbo. V Sloveniji telesne okvare ureja že preživeti seznam telesnih okvar iz leta 1983. Ta od rojstva gluhim priznava le 70% telesno okvaro, s čimer niso upravičeni do finančne kompenzacije. Pravico do invalidnine lahko po zdaj veljavnem zakonu o pokojninskem in invalidskem zavarovanju pridobijo le tiste osebe, ki so sluh izgubile v času zavarovalne dobe. Vodstvo Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije bo skušalo anomalijo urediti v zakonu o dolgotrajni oskrbi in osebni asistenci, ki januarja 2017 prihaja v javno razpravo. Ni toliko problem financ, kot je toliko bolj problem politične volje. In zgleda, da se da niso bili dovolj agresivni, da bi do tega prišlo. In vedno bolj se na glas razmišlja o tem, da enostavno bo treba svoje pravice iskati žal na sodišču. Oseba z okvaro sluha, ki deluje 24 ur na dan, vse dni v letu. Zaposleni tolmači slovenskega znakovnega jezika so usposobljeni za posredovanje vseh.